Pravoslavni verniki se na Božič pripravljajo s 40-dnevnim postom, v sklopu katerega se odpovedo določeni hrani in pijači. Jutri sledi tako imenovani badni dan. Ker smo v času polnem skušnjav, je molitev največje orožje, ki ga potrebujemo, pravi novomeški paroh. Iskreno želim, da bo božični prazniki vsem prinesli toplino in veselje v srce in verjamem, da bomo potem z Božjo milostjo kmalo u celoti praznovali njegovo ime. Vsem ljudem želim srečno nastupajuće novo leto in vsem pravoslavnim vernikom srečan Božić s najvećimi pozdravi, mir Božji, Hristo se rodi. Pravoslavni verniki si po bogoslužju običajno razdelijo badnjak, slamo in hrastove veje, ki ga odnesajo v svoje domove. Običajno pa pred cerkvijo zakurijo tudi ogenj. Ko ogenj gori, pride ovaj duhovnik blagosloviti ta ogenj in tu se zberejo se kristijani in poje se božične pesmi. V ta ogenj se meče žito, da bi bila letina rodna in zdrava in blagoslovljena. Medtem, ko pravoslavni verniki zaznamujejo badni dan, pa katoličani in evangeličani danes obeležujejo praznik gospodovega razglašenja oziroma svetih treh kraljev. Predvečer in 6. januar med drugim zaznamuje trikraljevsko koledovanje, ki ga marsikje še ohranjajo, a leto zaradi epidemije odpade. Otroci pa tudi odrasli se oblečajo v tri kralje, pastirje in grejo po hišah, voščijo božič in vesele praznike in srečno novo leto, pa tudi zbirajo darove za misijone. Vseeno pa ljudi vabijo k darovanju za misionarje po svetu.